Lep pozdrav. Kar nekaj vas mi je pisalo oziroma ste me klicali, češ da vam zdravnik noče dati napotnice za naprej, za diagnosticiranje neke bolezni, na katero imate sum, češ da tega ne rabite, da itak imate že diagnozo fibromialgija in zakaj potem sploh rabite še kakšno diagnozo, a ne? Moj odgovor je taka, ne, prebrala sem ga pa v eni tuji skupini, je zelo zanimiv, meni je fantastičen, ne. Zakaj pa zdravnik rabi diplomo? Zakaj ni dovolj, da samo naštudira stvari in gre zdraviti ljudi? Zakaj rabi diplomo? Iz istega razloga, kot zdravnik rabi diplomo, vi rabite diagnozo. Dokler vi nimate diagnoze, vas ne bojo resno jemali. Rekli vam bojo, vse to je samo stanje vitalne izčrpanosti, ker fibro imajo zadnje čase za stanje vitalne izčrpanosti, nimajo jo za neko resno fizično bolezen. Se pravi, vi rabite točno diagnozo, zato da vas bojo točno obravnavali. Ne samo, da vam ta točna diagnoza, pa je vse naj to, vaskulitis, miozitis, antifosfolipidni sindrom, Ehlers-Danlos, Marfan, Kadasil, karkoli že je, a ne, vam prinese status neke resne bolezni, za katere lahko dobite tisto, kar je upravičeno za tisto bolezen dobiti, če ste v fazi, ko res ne morete, a ne. To je ena stvar. Druga stvar, tam, kjer poznajo, vas lahko zdravijo ustrezno, a ne, nekje pa poznajo zdravila, ne vem, za mikrovaskularno disfunkcijo poznajo, za antifosfolipidni sindrom poznajo in tako naprej, za marsikatere bolezni poznajo zdravila. Tudi, če jih ne poznajo, vedo, kako ne smejo zdraviti. Naprimer, da imate vi Ehlers-Danlosa, ne smejo vas pošiljati na stretchinge, a ne, na raztezanja, če imate, ne vem, antifosfolipidni sindrom, vejo, da ne smete K-vitamina, ne, in tako naprej. Pač neke stvari vejo, kaj je škodljivo za neko bolezen. Že iz tega razloga je fino, da imate, se pravi, to je tretji razlog. Četrti razlog je za vaše otroke, ker v nekih primerih gre za genske bolezni, ki se lahko prenašajo na otroka, v nekih primerih so pa to bolezni, ki jih vaš otrok lažje dobi kot kdo drug, zaradi tega, ker je podedoval nagnjenost k temu, a ne. Predvsem pa, kot sem rekla, gre za to, da vam s tem, ko imate vi štempelj na to bolezen, ne, vas čisto drugače obravnavajo. Jaz sem zadnjič bila pri moji oftalmologinji, super ženska je, krasna zdravnica. Jaz sem njej 100-krat povedala, da imam skoraj gotov Ehlers-Danlosa, in tudi je dosti upoštevala, me je pošiljala naprej. Ampak, ko sem pa jaz prišla z izvidom, pa sem rekla, lejte, tukaj pa zdaj to imam, je pa rekla, to je pa zdaj čisto drugače. A me zastopite, celo ljudje, ki vedo, da je to nekaj hudega, ki so te že prej upoštevali, je za njih to nekaj popolnoma drugačnega, kot je bilo, dokler vi te diagnoze niste imela, ne. Zdaj jaz ne rečem, ne, da morate vsi stremeti k nekim diagnozam, ker opažam, da je tako veliko ljudi diagnosticiranih s fibromialgijo, da imamo res več kot 40 različnih bolezni. Tako da, če ste vi v stanju vitalne izčrpanosti, burnouta, ne, mogoče so čisto drugačna zdravljenja, kot če imate neko redko gensko ali pa revmatsko bolezen ali pa kakšno drugo redko bolezen, ki bi jo bilo res dobro diagnosticirati. Tako da, če imate nekaj, kar spada pod, bom rekla, društvo bolnikov Zebra, se pravi neko resno, fizično, redko bolezen, mi smo tudi registrirani za te redke bolezni, potem vam res svetujem, pejte naprej na diagnostiko. Če pa imate stanje vitalne izčrpanosti, ki ni odvisna od neke hude fizične bolezni, potem pa morda imajo vaši zdravniki prav, ne vem, a ne, ampak sem pa prepričana, da veste vi, tako kot se vi globoko vse počutite, kar vam najglobja intuicija govori, to zanesljivo tako je, a ne. Ne morete se toliko zmotiti, kot se motijo lahko mašine. Če vi nekaj globoko vse čutite, da je nekaj zelo narobe in da niso našli pravega vzroka, potem se res trudite naprej. Kljub temu, da so vsi zdravniki zdajle po Sloveniji dobili ukaze, da ni fajn razdrobiti nekih bolezni, da morajo vse pod eno dati in ta ena naj bi bila fibra in v tem primeru vas pošljejo v centre za krepitev zdravja, kar pa s kakšno od zelo resnih
hudih fizičnih bolezni niti ni pametno, ne. Je boljše, če si jo diagnosticirate v tem primeru. Kaj pa vam je, pa jaz ne vem, ker nisem zdravnik, veste pa zagotovo vi, pa ve tudi medicina, kadar se v to dovolj poglobi. Bodite fajn, poslušajte sami sebe.